lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Aljažev stolp se je vrnil na Triglav. Helikopter slovenske vojske ga je dvignil z heliodroma v Mojstrani in ga odpeljal na vrh Očaka, kjer so ga strokovnjaki pričvrstili, da bo lahko na najvišjem slovenskem vrhu ustrajal vsaj še nadaljnjih 123 let. Delavci jeseniškega podjetja KOV so v minulih tednih poskrbeli za velik del sanacije pločevinastega stolpa. Ja, delo je bilo kar precej, od demontaže kompletne obnove, danes je pa še ta zaključna faza, da ga srečno prinesemo nazaj. Stolp postavimo na mesto, fiksiramo jeklenice, izvedemo nov strelot in to je to. Elemente stolpa so v treh tednih obnovili, manjkajoče dele, ki bistveno prispevajo k prepoznavnosti stolpa, pa so skušali uskladiti z zgodovinsko podobo in različnimi vidiki ekspertnih skupin. Stolp je nekako najbolj približan verni podobi iz Aljaževega časa. Poznamo, da je bil stolp originalno postavljen nepobarvan, potem se je zaradi želje geodetske službe s soglasjem Jakoba Aljaža pobarval že prvo leto in potem je kar precej časa ostal v tej barvi, kot ga danes gledamo. Svetoplašč in temna streha. Pred vrnitvijo stolpa na Triglav so v Mojstrani Turizem Kranjska Gora, Turistično društvo Dovje Mojstrana in Slovenski planinski muzej pripravili spremljajočo prireditev s kulturnim programom. Prav lep je. Glih tak, kukor takrat, ko smo ga mi ukap sklamfali. Se veste, 7. augusta 1895. leta mojster Belec s pomočnikom z Ljubljane, moj sotrpin Kober, pa jaz v pičlah 5 urah. No, stolp so res 6 dni, 6 fantov z mojstrenim usil po delah gor. Vako to oblaž je pa streho stolpa kar celo nasadil na glavo, okrog sebe železje je navezal tako, da ki je šel gor pred vrhu, turist, pr Dežmanov haus po nemšk. Niso mogli verjeti, koga za ena pošast leze ta gor pred vrh. Pa mu Aljaš odvrne, pstite ga no pr mir. Sej veste, koga je pleh, v pičlah 5 letah ga v požaruarja. Načelnik nemškega planinskega društva je bil zadovoljen, Aljaš pa še bolj. In prav z veselem je vsak mu Slovencu povedal, kako je to takrat Nemce za muštace potegnil. Prenovljen stolp je prišlo pogledat precej ljudi, med njimi tudi kranjskogorski župan Janez Hrovat. Ponosni na dediščino Jakoba Aljaža po 123 letah vračamo njegovo zgodovinsko delo Aljažev stolp vrh Triglava. Verjamem, da bi bil Jakob Aljaž tudi danes na današnjem dogodku izredno vesel, da se original vrača vrh Triglava in da bo njegov stolp vsaj še naslednjih 100 let krasil našo najvišjo goro. Aljaževa zapuščina pa je sicer v občini zelo velika. V bistvu ponosen sem, da sem prisoten prav v tem času mojega županovanja tukaj na obnovi tega stolpa in da občina intenzivno sodeluje pri tej akciji. Ponosni smo tudi na vse stvari, ki jih je Jakob Aljaž v svojem življenju naredil za Dovško faro in seveda tudi za kraje pod Triglavom. Tako naj omenim, da prav letos poteka obnova 100 in več let starega vodovoda na Dovjem, katerega je naredil prav tako Jakob Aljaž.
Jakob Aljaž je bil tudi v gospodarstvu, ne samo v duhovnem življenju, v naših krajih izredno dejaven. Bil je vizionar, že v tistih časih je sodeloval z najboljšimi obrtniki in sanjal o žičnicah na Triglav, o predoru proti Trenti. Sanjal je neuresničljive sanje, marsikaj od tega pa je tudi udejanil. Tako da v tem času nam manjka marsikdaj Jakobov Aljažev. Pri obnovi stolpa je sodelovalo veliko ljudi in prav vsak je prispeval pomemben kamenček v celotni mozaik. Ja, vsi, ki so sodelovali pri projektu, so se potrudili maksimalno in vsi skupaj na nek način verjamemo in upamo, da bo naslednjih 123 let ostal na vrhu. Zdaj, koliko časa bo pa lep, je pa predvsem odvisno od vseh nas, od vseh obiskovalcev gora in našega odnosa do stolpa. Če ga bomo znali gledati v duhu Jakoba Aljaža, potem bo seveda ta čas, da bo tako lep, bistveno, bistveno daljši. Če bomo pa ga gledali izključno kot nek simbol, okrog katerega poganjamo vse vrste norčije, potem bo pa treba kar precej truda, da se bo vzdrževala podoba. Po vaji pri hotelu Klas v Kranjski Gori prejšnji teden so ta teden kranjskogorski prostovoljni gasilci izpeljali še sektorsko vajo pri hotelu Alpina v Kranjski Gori. Ja, predpostavka današnje vaje je bila, da je zagorela v hotelski sobi, v hotelu Alpina. To je objekt 4 nadstropi, tako da smo tudi v ta namen uporabili avto lestav, ker je zelo visok objekt. Na sami vaji je sodelovalo 41 gasilcev s 10 vozili, sodelovalo je s štirimi društvi. Vaja je določene pomankljivosti seveda tudi pokazala, v generalnem smislu je pa bilo uspešno izvedena. Vaja je bila v imenu PGD Kranjska Gora odlično izpeljana. Na vaji so bile prisotna PGD Rateče, PGD Podkoren, Kranjska Gora kot osrednja enota in pa mesto, kjer se izvaja intervencija in pa PGD Gost Martuljk. Izredno dobro pripravljena vaja in pa tudi, bi rekel, seznanitev z objektom za vse, bi rekel, gasilce. V Podkorenu so pretekli konec tedna pripravili tradicionalni semenj. Tokrat je minil malo drugače, saj so se zbrali v sejni sobi gasilskega doma in poklepetali o prejšnjih semnih ter o tem, kako je bilo v Podkorenu včasih in kako je danes. Spomnili so se zanimivih dogodkov in pripetljajev, ki so jim polepšali vsak dan in se razšli željo, da bi še naprej tako dobro sodelovali, se tako dobro razumeli in si tudi pomagali, ko je treba. Vse sorte je bil. Polo sem kot z gospodnjega korona, vzgoren koren, se ženskem rožem pa vravim, pa vzgornem korenu pa vravim, pa gulo sem vota, nesem te pa gota. Vse sorte sem bilo. Polo je tam pa Andrečko, tu je sad je pa Andrečko, da. Kjer je zelo ta gava? Mič. Hiša, Jurgljava, no. Zdravim Turka. Ja, ja. Dajte mi pa Andrečko. Ivana, žena, stara, Frona, pa Andreček. Tiste dva sem jaz vedem. Sad imam kad kazel pa brali, kazel sem bile bil pa noce, pa štrihali, da sem bil črna. Se take stvari pač, za kivic, no se to nimo shvali, ja ti bo... Dosegem rekel za take kivica, da smijali, ali pa... Ja, če se zdi tak za hecu žuželi, če se zamirli, ali? Ne. Delavnice biodance, ki poudarjajo zdrav način življenja, pa so pretekli konec tedna, potekale v gozdu Martuljku. Biodance je v bistvu vrsta oblika gibanja ob glasbi in pomaga pri prenovi človeka. Zdaj, kako da se boljš počutimo, da se lažje vstopamo v odnose, da se znamo pomiriti v sebi, dober antistresni učinek ima tudi. Kaj pa občutimo, doživimo, ko se udeležimo biodance? Biodanco predvsem delamo zato, da prenovimo svoje življenje, da prenovimo naš način
bivanje v svojem vsakdanjem življenju, se pravi spremeni, ko mi delamo nekaj časa v Jordancu, se dejansko spremeni na boljše naše življenje v doma, v službi, zato ker dobimo večjo samozavest in zaupanje in tudi na določene stvari začnemo gledati malo bolj z odprtim pogledom, kakšne stvari boljše razumemo. In komu je biodanca pravzaprav namenjena? Biodanca je primerna za ljudi vseh starosti. Običajno zdaj iz izkušen vidimo, da jo izberejo ljudje, ki so na kakšnih prelomnicah življenja. Vem, da so mogoče se jim je kakšen odnos zaključil, ali so v odnosu, ki so malo ujeti, pa ne vejo kako naprej, ali mogoče v službi so preveč pod stresom, pa imajo občutek ujetosti. Predvsem biodanca pomaga tem ljudem, da najdejo spet stik s sabo, in da najdejo svojo voljo, moč, predvsem moč, da se soočijo s vsakodnevnimi izzivi. Udeleženci v gozdu Martuljku so bili več kot navdušeni. Jaz imam rada biodanso, ker se med gibanjem in glasbo v biodansi počutim res živo in povezano s seboj in z drugimi. Because it's an opportunity for me to come, to experience the people, to connect with myself, with energy, with the softness and with everything there is in the group. So it's a fantastic opportunity for me to change from all day life into a space where I can be myself. Pri biodanci resnično uživam. Uživam svoje življenje, sem resnična jaz. Oh, it's a very relaxing feeling for 3 days roundabout and it gives me the power for my daily work. And this is amazing, which small things can change my life. Meni kot moškemu je na biodanci ful všeč, ker je že precej več je punca in res uživam v njihovi energiji, tako da res enostavno super. Še to mojo moško plat mogoče ven ženske iztisnejo, tako da super, uživam, res. Ste biodanco zamudili, bodo seveda tudi nove priložnosti. Biodanca se običajno izvaja enkrat na teden v svoji skupini, kjer pa se človek udeleženc izbere, da bo hodil in v Sloveniji imamo srečanje tako v Ljubljani, v Kranju smo jih imeli tudi in tudi še možno, potem imamo srečanja v Izoli, v Mariboru in Kopru, tako da pa še kje se kakšna skupina naredi, ker obstaja zdaj šola v Sloveniji in kjer se lahko tudi naučiš tega vodenja, te biodanse. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev. V sredo ob 17. bo seja Kranjskogorskega občinskega sveta. V prvi obravnavi bo odlok proračuna za prihodnje leto, pa tudi odlok o turistični taksi, na dnevnem redu pa je še sklep o določitvi cen programov v vrtcu. Sejo bomo prenašali na naši televiziji. V četrtek pa bo seja Bohinjskega občinskega sveta. Na dnevnem redu sta med drugim odlok o ustanovitvi javnega zavoda Gorenjske lekarne ter predlog sklepa o delni povrnitvi stroškov volilne kampanje za lokalne volitve v občini Bohinj. Tudi Bohinjsko sejo bomo prenašali na naši televiziji. V torek ob 17. bo v Kajženkovi hiši v Ratečah pogovorni večer z naslovom Otroštvo v Ratečah. Predstavitev knjige Urbari belopeškega gospostva avtorja Janeza Mlinarja bo v knjižnici v Kranjski Gori v četrtek ob 19:30. V petek ob 18. bodo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani odprli razstavo 100 let Avgusta Delavca. Alpski dan črnega kruha v okviru projekta Alp Foodway bodo obeležili v soboto v Liznikove domačiji v Kranjski Gori. Smen v Rutah bo v soboto od 10:00 do 13:00. Najprej bo sveta maša v kapelici v gozdu Martuljku, potem pa boste lahko preverili ponudbo izdelkov na stojnicah. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili za tokrat. Želim vam prijeten dan še naprej in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!